Ej, folk, sem nazaj. In spet sem za vas preposlušal ful enega obupnega cviljenja in kvazi rimanja. Ne res, upam, da cenite to, kar dajem za vas skozi, ker eni komadi so bili res... Se boste slišali. Že ki je poletje in čas za plažo, začnimo z čim poletnjem. In sicer je tukaj Hana Hrvatski z Morje nas vabi. To je sicer bolj neka pesem za otroke, ampak moram priznati, da tudi v meni nekaj premakne. Če ne drugo, vsaj v mojih hlačkih. O, ja, ja, visoko skačeva, do, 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 do sunčka zlatega. Mislim, da je ta pesem toliko slaba, ampak je ful neprimerna. Mislim, da bi dosti rajši skakali odrasli tle z njo na postelji kot pa otroci. Ti, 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 pridruži se še ti. Evo spet, besedilo ko da je z Cicibana, a video spot iz Playboya. Leti, leti, leti balon. Lahko ne bi samo govorila o teh balonih in jih še malo pokazala. Leti, leti, leti avion. Leti, leti brisača. Ti si moj bonbon. Jaz sem nekaj, kar daš v usta in počasi ližeš. Lucija, konec je! Ful primerni zvočni efekti drugače. Vsakič, ko namesto nje začnejo kazati neke ljudi v otroških kostumih, sem tudi jaz... Leti, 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 sladoled, ti si ves moj svet. O moj bog, isto sem razmišljal. Tudi opis tega komada je kar legendaren. Za otročke in njihove očke. Ja, ker če ti oče zrihta njo, da ti pride plesat v kopalkah za rojstni dan, je malo za vpraša, če je to darilo zate ali za njega. Potem videospotu je po mojo dobila več vabil za fantovščine kot za otroške zabave. Ful ironično po eni strani. Ona je naredila video za otroke, gledajo ga pa več ali manj odrasli. Ima čisto obraten problem kot jaz. Zdaj, poleti se paše ohladiti s kakšnim pivom ali dvemi, ampak ni pa dobro s tem pretiravati. Ne samo, ker ni dobro za zdravje, ampak če preveč pretiravate z alkoholom, lahko tudi vi po narodi posnamete takšen komad. Še en poleten dan, zbudim se, da ne spam, spranim po kozlanstvo, ne vem, kako sem prišel tam včeri. Smo s kolegi bili na parih perih, več se pa ne spomna, to doga se mi skor zmeri. Si ti siguren, da je to nekaj, kar rabiš razlagati nam in ne kakšnemu zdravniku? Kozmeni, pretiravam mal, zgubim samo godolo, se napijam, ker žival. Nisem siguren, če reče ta H, ker ima govorno napako, ali je bil samo tako pijan med snemanjem. No, se v bistvu nima veze, ker se mi ne zdi prav iz tega norčevat. Ob vseh ostalih rečeh, ki jih zajebe. Da se ustav ne izkos mi govorijo, ampak me ne bolika, ker hormoni mi norijo. Kaj? Hormoni ti norijo? Pri 30-ih. Sorry, stari, ampak imaš manj las od mene. Tvoji hormoni bi na tej točki mogli biti že kar precej mirni. Malo od let, malo od zastrupitve z alkoholom. Gremo pivo mivo vamo tamo. Pivo mivo vamo tamo. Jaz mislim, da vemo, kdo letos dobi Prešerno vodogrado. Pa dnes mi pivo jebeš kavo. A ja, pardon, Cankarjevo. Uletu na zabavo, kaj Johnny Bravo. Se veš, da Johnny Bravo je bil loser, ne? Cela fora njegovega lika je, da je vase zagledan kreten, ki živi pri mami in ga nobena ženska ne mara. In ti si se v temu nekako prepoznal. Okej. Okay. Poščijam se na slavo, hejterjem sem zdravo. Čau! Važen, da smo zbrani, sam da nismo sami. Ta komad skuša biti zabaven, ampak v resnici zveni kot totalna družbena tragedija. Tip cel video poje, kako ves čas pije in se ne uspe nadzirat. In pol v refrenu zvemo, da mu je to še vedno boljše kot biti sam, ker očitno nima nobenega v življenju. Dosti boljša mi je naslednja pesem, ker še vedno govori o alkoholizmu, ampak je vsaj od nekoga, ki v njem uživa. To je Alenka Pintarič, Štajerska lady. Ljubim čas, to vinska trta v cvetje gre, saj to čas je pomladi. Ker to je edini način, da prepoznaš pomlad. Ne po temu, da ptički pojejo, ne po temu, da se je sneg stopil, ne, vinsko trto pogledaš, če misli kaj cvetet ali ne, ker eni smo počasi žejni. Vse. Bolj kot zdravje, družino, prijatelje. Prvo mora biti vino na mizi, pol se lahko pogovarjamo dalje. Ja, sem Štajerska, ne rej, za vedno Štajersko ne klev.
Glede na to besedilo, me ne skrbi, koliko so Štajerci zavedni, ampak zavestni. Hong Kong je mesto, kjer prodajo ti prav vse. Na Islandu sem videla polarni sir. Johannesburgu so rasisti. To je prav njihova lokalna znamenitost, ali kaj? Te prav peljajo na safari po mestu. Če pogledate skozi okno, boste videli skupino rasistov, ko preganja temnopolte. Brez fotografij, prosim, lahko vas zamešajo za Japonce. In kako to, da se je vrnila nazaj na Štajersko po vseh teh čudovitih potovanjih? In v Libiji je prepovedan alkohol. Aja, okej, okay. Mislim, da se mi svita. Ker sem Štajerska, da je rej. Ne, nisem dobil občutka, da bi ga. Mislim, sorry Štajerci, ampak ne morete delati takih komadov in pol se čuditi, od kje so stereotipi, da ga pijete. To ni plod zunanje produkcije, ampak samo skrbe. In zdaj pa še nova kategorija, ko sposobni glasbeniki fejlajo. Prvi na vrsti je Lazaro Zumeta, ki je drugače odličen violinist in tolkač. Ampak je dal ven tudi tole zadevo. Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat, kam? Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat, kam? Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat, kam? Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat, kam? Ne vem, če ste uganili, ampak mislim, da bi se šel rad malo kopat. Kam? Porto Roš, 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 Porto Roš. Človek je 2 leta naprej napovedal korono. Gremo se kopat na slovensko obalo, ker drugam ne smeš, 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 ne, ne smeš. Če izdajo kdaj fizične počitniške bone, zahtevam, da je on gor. Bikini, kopalke, koktejli, stare, pisače, blazine, ležalnik in pivo. Ne samo, da te vabi na plažo, ampak ti pove, kaj vse rabiš zed sabo, da ne pozabiš. Zdaj vedno preden gremo doma na morje, si zapojem ta komad. Brisača, bikini, blazina, koktejli! Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat, kam? Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat. Gremo se spomnit kakšno novo besedilo, rajši. Glede na domišljijo, ki je tukaj pokazal, jaz pričakujem, da naslednji komad bo gremo se kepat. In drugi v tej kategoriji je Sol Greg Artist, ki spet ful obvlada kitaro. Ampak je iz nekega razloga proizvedel tudi pesem O Bog povej. Oziroma kot jo je v angleščini bolj primerno poimenoval Oh Dear God. O Bog povej, kaj smo storili. Na tej točki še nič. Tle bi se lahko ustavili, formatirali spominsko kartico in se delili, da se ni nič zgodilo. Ampak na žalost nadaljujete. Gledam se. Kakšne vojne, to je Maribor, ko so protestirali za radarje. Vem, da zgleda divje, ampak za Štajerce to ni vojna, to je malo bolj pester vikend. Ne vem, kako bi najboljše opisal take napake. Katastrofe zlo. E, to ja, bravo. Ampak tega komada ne moreš zares cenit, brez da slišiš refren. Tukaj vidimo našega junaka, oblečnega v belo obleko, ko se sprehaja po zlatem žitnem polju. Zgleda kot nekdo, ki se je vpisal na FDV, šel 2krat na jogo in zdaj misli, da je novodobni mesija. Ne le denar, ne samo denar, šteje le samo denar. Tako premišljeno besedilo, kot bi ga od FDV Jezusa pričakoval. Atomski dr. To je le nekaj od stvari, ki bi ljudje rajši dali skozi, kot poslušati ta komad. In pol šok. Naenkrat ga sredi videospota prekinejo novinarji. Sol Greg, kaj si želel sporočiti s tem novim komadom? Ta komad je bil taka uspešnica, da že preden ga je sploh objavil, so ga že intervjuvali, kaj hotel z njim povedati. Kako spontano in sploh nezrežirano. Sej, tudi na splošno ima ta komad ful več produkcijske vrednosti kot smisla. Še tablo obvoz imajo, da ti dajo vedeti, da ne boš dosti zamudil, če ta komad rajši zaobideš.
No, z Sol Gregom pa zaključujemo rubriko sposobnih glasbenikov, ker ta naslednji reper definitivno ne paše not. Tu je Žigec in Domžale muska! Video se začne tako, da tale vidno zajeban mladenič vstopi v pisarno domžalskega župana. In to je dejansko domžalski župan. Jaz res ne vem, kako so ga prepričali sodelovati v tem glasbenem projektu. Kaj imajo njegov sextape ali so mu ugrabili ženo, ker tip res ne zgleda navdušen, da mora biti not. V glavnem ta komad ful hitro zgubi vsako povezavo z realnostjo. Tukaj recimo tip repa na neke gangsta bite, medtem ko se v belem BMW-ju vozi mimo prizorov, ki bih najlažje opisal kot fucking idilični. In da to ne bi bila najmanj smiselna stvar v videospotu, pol začne kar naključno naštevati dele Domžal. Od rodice čez verdo doba, čez krušo vajhan, pa nazaj men preloga. Ker kaj bi lahko bil boljši komad kot mešanica gangsta repa in potopisnega predavanja? Mi množic konca, muske ni konca, pele nas v eno smer, ko ulica Matije Tomca. Evo, za vse, ki vas je mučilo, če je ulica Matije Tomca eno ali dvosmerna, zdaj veste. Muska poka, odradu maldu dragom, lapšata mala loka, pa nazaj do zaborsta. Sem mislil, da ne more biti nič bolj dolgčas, kot nekoga poslušati naštevati kraje in ulice, ampak sem pozabil, da obstaja slovenski rap. Za refren mu je toliko zmanjkalo idej, da kar zarepa poštno številko Domžal. 1, 2, 3, 0, Žale muska, Žale muska. Okej, Domžale čale, smo štekali, si z Domžal. Proti koncu komada še neopazno smukne not svoje sponzorje. Ja, ta video ima sponzorje in to cel kup. Tip dela reklamo za več podjetij kot Bergant. Čilam v Babilonu, ali pa se kipo koškem gume na betonu. Gaz kukr gre, pol pa vačelo vše, med mehanike tle gledam nove Toyote. Pa neki se proba hvaliti v komadu, samo mu ne gre najboljše. Recimo tole anketo pokaže vmes. Menite, da se Domžale lepo mesto, z uspešnimi ljudmi, umetniki, ki so poleg mesta samega, lahko razlog, da ste ponosni Domžalčan? Ne. Stari, ta folk ga res ne mara. Mi se ogrevam, Domžale, moja muska odmeva, Domžale. Ja, pol ni čudno, da tvoja muzika odmeva, če je vedno prazna dvorana, ko nastopaš. Videospot čuti, da mu je toliko ratal, da na koncu intervjuje samega sebe o tem, koliko je bil dober. Yeah! Zdaj smo v laboratoriju, končali smo iz videospotom Domžale muska, iz videospotom krepimo našo mestno zavednost, tako da tukaj se nekaj dogaja. Ja, nekaj se dogaja, samo ne vem, če nujno kaj dobrega. Po moje edina reč, ki jo krepite iz tem videospotom, je izseljevanje. In časa imamo še za en komad, ampak preden gremo naprej, vas moram upozoriti. Komadi, ki sem jih obdelal do zdaj, so mogoče bili slabi, ampak ta naslednji komad je katastrofa. Tu je Melita Pleteršek z Trdna kakor skala. Ko zagledala prvič, sem te tam upal temi. Šla naravnost do tebe, sem te vprašala, kdo si. Če si mu to zapela in ni šel stran, pol nekdo brez posluha. Še danes res ne vem, kaj me je takrat pičilo. Nekaj, kar poškoduje glasilke, zgleda. Da pristopila sem bliže in ti zašepetala v uho. Ah, vem, kaj bi jaz naredil s tem ušesom. Da sem trdna kakor skala, ko odločim se. Me zanima, kaj piše na teh plakatih, ki jih držijo. Nehaj pet ali nehaj pet, prosim. Nežno kakor balerina. Ja, glede na to, da očitno misliš tudi, da znaš pet, me je skoraj malo strah pomisliti, kako to nežno ljubljenje zgleda. Vse in več ti danes in za vedno dam. O moj bog! Ko si že rečeš, da petje ne more iti na slabše, Melita to vzame kot izziv. Trdna kakor skala, ko odločim se. Jap! Trdna kakor skala, fuša ko buda. Nežno kakor balerina ljubitna. Ne, prosim, prosim, ne več. Čakala na tebi še mnogo dlje. Oj, bok.
Zgleda kot da prvič poje v življenju in je spila dva viskija za pogum preden je šla na oder. In ne mislim dva kozarca, mislim dva viskija. Tukaj ni bila trdna, ampak trda kakor skala. Trdna kakor skala, ko odločim se. Okej, ampak če moram biti čisto iskren, to pa me je prepričala s tem komadom. Ko se nekaj odloči, je trdna. Kot tukaj. Ona se je odločila, da bo nastopala na melodijah morja in sonca in čeprav so ljudje govorili, ne znaš pet, fušaš, vse živali so nam zbežali iz hleva, se ona ni pustila ustaviti in je to tudi naredila. In za ta del svaka čast. Ne, Melita, hvala tebi. In hvala tudi vsem, ki ste mi pomagali te pesmi najti, ker res ni tako lahko. Ne boste verjeli, ampak iz nekega razloga jih radi kar nočejo predvajati. V bistvu malo razmišljam, če je sploh ostalo še dovolj bednih komadov za še en tak video. In zato sem se odločil, da naredim en giveaway in človeku, ki mi pošlje najbolj beden komad, ki ga še nisem omenjal, podarim ene glanc nove UVI slušalke. Pač, da bo lahko z njimi poslušal še kaj normalnega. Vse podrobnosti tekmovanju bom objavil na mojem Instagramu, Zerjal Marko. In to je to za danes. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal, če pojete boljše od Melite. Ajde, čau!